Brez vsakršnega dvoma, pusti je zakon. Zato, ker se našemam in ker potem presenetimo vse ostale. Pa pojemo veliko krofu, ker dobimo veliko bombonov, pa hodimo s prijatelji od hiše do hiše. Medtem, ko so papirnati klovni z barvami počasi oživljali, so mladi premišljevali o svojih najuspešnejših pustnih preobrazbah. Volkac sem bil enkrat. Najlepša mi je bila Miki Miška. Takrat, ko sem bila kloven. Superman sem bil lani. Spider-Man pa lev. Lakec Tomaš. Princeska. Mladi iz Mirne peči bodo pomlad klicali v različnih vlogah. Spider-Man. Ko bi bil papagaj, ko bi bil pa tudi recimo morska pošast, zombi. Letos bom pa košarkač. Treniram košarko, ti zres oblečem, pa gor še tudi obško bom. Dekleta pa so se za letošnjo pustno masko poenotila. Princesa. Princeska. Snežna princeska. Spider-Manu, papagaju, morski pošasti, košarkarju, številnim princeskam in vsem drugim pa bodo dopusta delali družbo veseli klovni.